Dobro večer. Zdaj ne vem, če se mi je sam zazdelo, ampak prej, ko je Nastja dvigala tisto škatlo, se mi zdi, da vas je polovica prebledelo, ker ste mislili, da bodo prostovoljne prispevke pobirali. To je bil tak eksperiment psihološki. Ena stvar mi je še med tem, ko sem tukaj le stal in me je črvičil občutek odgovornosti. Ne, s to mislijo, zdaj ves ta narod je zdaj prišel poslušati mene, zdaj moram jaz nekaj pametnega povedati, da ne bo to čista zguba časa in energije za njih. Sem pa vendarle o lumpariji razmišljal, namreč moj starejši sin je plesalec. Jaz pa nisem plesalec, ampak se mi je zdel, če bi jaz zdaj malo zaplesal. Jaz lahko potem sinu rekel, da sem jaz pred relativno polno dvorano v Cankarjevem domu imel solo plesni nastop. In mislim, da bi spet štafeto prevzel. Robert Križišnik moj, ime psiholog, kar je že Nastja rekla po izobrazbi. Delal sem 12 let kot psihoterapeut. In zaradi tega dela kot psihoterapeut je ta tematika vzgoje otrok zame tako zelo intimna. Zato, ker kot ne zgolj zato, da imam, ker imam tudi tri otroke, nekak za njih skrbimo doma, zdaj že počas odhajajo, no? Zdaj sam še za enega pa pol. Ampak zato, ker ko delaš kot psihoterapevt, se na nek način ves čas ukvarjaš se posledicami vzgoje. Odrasli ljudje prihajajo k tebi na psihoterapijo in na nek način jih pestijo težave, večje ali manjše, bolj ali manj, ki so na nek način povezane s tistim otroštvom, ki so ga bili deležni, ki je bilo bolj ali manj perfektno. Tako da, ko tam sediš kot psihoterapevt, si na njihove starše jezen, pa bi jih naraj brcal, pa sam se odločaš, da jaz kaj ta zrnkol ne bom naredil. A ne. V glavnem tistih 12 let pusti na tebe ene posledice, saj na meni je. Tako da je ta tematika vzgoje otrok, starševstva, zame osebno tako je taka zelo intimna, zelo včasih boleča stvar, na kjer dosti hiter se odzovem. Tako da sem v bistvu jaz počaščen, hvala za to povabilo in sem počaščen, da sem tukaj nekako z vami in upam, da bom, jaz bom poskušal podeliti svoje izkušnje v tem času, moje razumevanje psihologije, otroške psihologije, kaj se dogaja nekak, pa predvsem tistih stvari, za kjer verjamem, da funkcionirajo v starševstvu in to je tista ključna transformacija, o kateri bi rad spregovoril in to je tisto otroško teženje, a morda je tam še neizkoriščen potencial. Ali ni drugega, kot da z kolom izmlatimo to ven iz otroka, a ne, in ga naredimo po svoji podobi. Poleg tega, da sem delal kot psihoterapeut, se v bistvu s komunikacijo in reševanjem konfliktov ukvarjam, ne vem, 25 let recimo. Profesionalno vodim delavnice, vodim treninge, mediram v konfliktih, tako nekako to je moje življenje in zdaj spet sem malo profesionalno deformiran zaradi tega, tudi otroci bili pol posledično deležni ogromno enega komuniciranja doma, ne, mogoče malo več, kot so si ga na momente želeli. Tako da, evo, to je nekako moja izkušnja in moje ozadje in upam, da bo vsaj kaj koristnega za vas. Sam, da vam večkrat povem, tale meni, mislim, da smo prej preračunali, če jaz takole se malo levo desno sprehajam, več manj vidite vsi gor. Ne bo pa nič tazga, ker se ne dal zamuditi. Torej, malo, kako sem se jaz zamislil ta večer. Ne? Zamislil sem si ga tako, da je bil čim bolj koristen, glede na vaše mogoče pričakovanja, žele, kot si jih jaz predstavljam. Ne? Bolj nekako naravno stanje bi bilo zame z vami v krogu sedeti, pa si pripovedovati o stvarih, ki nas pestijo, pa skupaj jokati in se skupaj smejati. Tako da zdaj imamo mečkan drugačno konstelacijo. Prva zadeva, ki bi rad malo od nek spregovoril, je vprašanje starševske vizije. Ne, kaj bi, ko starši sploh poskušamo doseči? Kaj je ta neka vizija, moje misli okrog tega in kako nam to lahko pomaga potem v nekih malo bolj intenzivnih trenutkih našega starševstva. Drugo je, kaj se dogaja v teh groznih otrocih, kadar težijo. So res, da nas na svet prišli za to, da nas do obupa preterajo ali mogoče se kaj drugega v njih dogaja. Potem bom spregovoril malo o popačeni percepciji in komunikacijskih težavah. Na koncu pa še o vzpostavljanju človeškega stika, ker namreč tudi otroci so ljudje in nekako z njimi človeški stik lahko probamo vzpostaviti. Tako da to nekako je to. Vmes vas bom še dvakrat
povabil, da se malo pogovorite drug z drugim, ker če je po mojih izkušnjah, kaj je mukotrpno, je takole enega poslušati uro pa pol, kaj klobasa nekaj, a ne, in tebi se mogoče misli rojevajo in ideje, ki bi jih rad tudi podelil, a ne, in tako da dvakrat bom mečkan ustavil jaz moje kokodajsa, ne, pa vas povabil, da se malo pogovorite drug z drugim na kakšne, na tiste teme, ki bodo aktualne, če boste želeli, če pa ne želite, pa lahko mrtvo hladno ko mumija sedite in krepite notranji mir. To je nekako z moje strani en tak uvod. No. Za začetek bi vam rad nekaj pokazal in sicer tole, če si vzamete 30 sekund, pa tole preberete. In si delam iluzijo, da se taki pravičniški in močno utrujeni starši zdaj tole gledamo in prikimavamo. Kar je res, je res. A ne? Res je tudi to, da je to Sokrat napisal. 2000 let nazaj, podobni zapisi so že pri starih Kitajcih tudi najdeni še par tisoč let nazaj. In mislim, da so to, si upam, da otroko ognjo, so to isto za nas naši starši govorili. A ne? Tako da, ko mi dajemo otrokom etikete pa diagnoze, a ne, se mi zdi, da te diagnoze niso dosti drugačne, kot se že skod generacije in generacije nazaj dajo pač otrocom, ker vsaka nova generacija je itak grozna, brez vrednot in bo uničila ta svet. A ne. Zdaj res je, da taga bo mogoče res. Če, glede na stanje, ampak dobro, pozitivna psihologija. Tako da iz tega pepela tega sveta bo zrastel Feniksa ne, in na svet. Okay. Starševska vizija. Zdaj, danes ukvarjam, z, kot sem rekel, z odraslimi, pa s timi, pa nekako ta vprašanje vizije je konstantno tako prisotno. Ne. Tudi vemo, da vsako podjetje ima zdaj na svoji spletni strani vizijo, poslanstvo a ne, in se take neke stvari, ki so blazen pomembne. Pogosto pa srečam ljudi, ko se z njimi pogovarjam, da pa so starši, pa nimajo zares starševske vizije. Ne? To je tisto banalno vprašanje, kaj ti rad kot starš dosegel. Ne? Zdaj, bodi si, da si se zavestno odločil to, da boš imel otroka, ali si ti je pa pač zgodil ne? V trenutku nepozornosti. In vprašanje starševske vizije je zame vprašanje kompasa, ki nam kaže smer v težavnih okoliščinah. Ker kadar so otroci srečni, zadovoljni, igrajo se, ptički čivkajo, mi smo spočiti, takrat niti dosti ne rabimo starševske vizije stvari, kar nekako funkcionirajo. Ne? Takrat, ko pa so bolj intenzivni trenutki, ko smo mi na robu živčnega zloma, otroci očitno tudi, ne? No, pa starševska vizija zelo pomaga, ker nam daje en kompas. En kompas, nekako skoraj da eno Biblijo, recimo, da se na momentih spomnemo in nekako najdemo smer, ki jo pri polni zavesti želimo držati. In jaz vam nikakor ne mislim predavati, katera starševska vizija je pravilna, delč od tega, boh ne deje. Ne. Bi vas prvi povabil v mičken razmišljanja okrog tega, kaj je vaša starševska vizija. Par vprašanj, ne, torej v katero smer želim podpreti svojega otroka. Prva taka tipična starševska vizija je seveda izobrazba. Hočem, da je moj otrok doktor, ne, ali ne vem, par magisterijev, to se more kaditi vse, same petke more leteti in tako naprej. Kar je legitimna starševska vizija, malo me sicer skrbi za tistega otroka, je pa tudi res to, da zdaj v dan današnjem svetu obstaja hiperinflacija izobrazbe. Izobrazba, kakor je v Prešernovih časih pomenila, to zdaj več ne pomeni toliko. Ne? Ljudje se zdaj ustvarjajo svoje službe, izobrazba ti ne garantira sreče, veselja, notranje osvoboditve in tako naprej. Še več postaja marsikdaj irelevantna. Jaz sicer ne mislim, da bo v zdravstvu irelevantna izobrazba, ne? Da bo človek rekel, nijam izobrazbe, ampak srcem bi rad te operiral. Ne? To upam, da čisto tja ne bo prišlo. Ne? Ampak recimo delam s podjetji in ravno zadnj sem delal z enim, v bistvu timsko coachom, eno podjetje, ki je v svetovnem merilu izredno uspešno, tako vrhunsko uspešno. In sem jih vprašal, malo pol med kosilom, koliko je pa izobrazba, ker imajo težave, skoraj sam vrhunski kadar iščejo in ga imajo težave dobiti. Ne? In sem rekel, koliko je pa izobrazba pomembna, ne, ko iščete kader. In so vsi tisti, ki so tam v vodstvu bili, so v en glas rekli nula. Nič. Čisto vse nam je. Sploh ne vprašamo izobrazbo. Nas zanima, kaj človek zna.
prinese svoj portfolio, pokaže, kaj zna, ima, ima skills, ima neke veščine, ima strast in tako naprej in se vklop in potem je to, to. Torej, nič. Ne? Zdaj, če se vprašam, če je moja vizija otroka do doktorata spravta. Ne? In mogoče bo še 10 let trajal, da bo do tja prilezel z muko. Ne? Nihče od nas pa ne ve, kakšen bo svet čez 5 let zgledal. Pa se sprašujem, ali je to najbolj življenje podpirajoča vizija, ki jo imam lahko za lastnega otroka. Druga, taka popularna vizija je narediti zmagovalca svojega otroka. Moj otrok bo zmagovalec, zmagovalec življenja. To je taka severnoameriška vizija. You can get it if you really want. Vse lahko dosežeš in ti boš zmagovalec in ti boš zlate kolajne pobiral in tako naprej. Zdaj, jaz sem veliko dajih ljudi imel na psihoterapevtskem stolu, ne? Kjer so nekak že od, razumeš, od 4. meseca naprej tenis se učili grata, ne? In jih so jih terali starši, ne? In potem je bil star 20, 30, 40 let, 50 in nekak ni seben, kjer najdel, ker je videl, da vse, kar počne, je poskuša druge zadovoliti, njihova pričakovanja. Biti najboljši. Zakaj? Zato, ker moram, zato, ker je to treba. A ne, nekak, en tak avtomatičen pilot, po katerem ves čas poskušaš največ od sebe doseti, zmagati, premagati, biti najboljši, če dobiš srebrno kolajno, se že bičaš, a ne, ker pač nisi dal vse od sebe in moraš izpolniti pričakovanja drugih. A ne. In je precejšnje prekletstvo, tako dediščino prideti gor. A ne. Jaz sem tudi delal s kakšnimi športniki svetovnega formata, po končani karieri pa je bilo veliko bolečine tiste, ki je ven pod vsemi temi zlatimi kolajnami, ki je začela ven lesta. Ne. In naslednja zadeva je, otrokove potenciale bomo izkoristili. Od 3 do 4 imaš klavir, 4 do 5 imaš nemščino, od 5 do 6 imaš španščino, pa imaš balet, pa imaš šivilski težaj in tako naprej. Ne. Torej, maksimalno izkoristiti njegove potenciale, kar je verjeten fajn, če je otrok, če ima nasmejano brez raven, sicer me pa začne skrbeti, kaj pa komponenta brezskrbnega otroštva, o katerem govorimo, da se otroci fajn imeli, da se pojali na okolok, podil po drevesih in tako naprej. A ne? Kje se je pa to zgubil? Ena znanka, ki sva otroke skupaj pač kot starša imela v šoli, pa je naša tam mlajša hodila v neko glasbeno šolo, pa rekla, veš, jaz sem pa z te glasbene šole sem svojega otroka ven vzela, nisem zadovoljna, s tretmajem. Ne. In me je to tako zanimalo, rekel, kaj pa je narobe, ne? A veš, s čem pa ni zadovoljna, me je pa tudi skrbi, moj otrok je tudi tam. Ne. Je rekla, preveč so popustljivi, preveč so mehki do otroka v glasbeni šoli, preveč so mehki in sem najela privat ruskega učitelja. Ne veš, otrok se mora z discipline navaditi. Ajaj, sem mislil, da gre za ljubezen do glasbe. Sem naiven. V bistvu gre za disciplino. Ne? Jaz mislim, da gre za ljubezen do glasbe, do pol človek, ko bo obvladal ta inštrument, zaprl oči in svojo dušo skozi to zlil. Kje sem jaz? Ne? V bistvu gre za disciplino, ne? Za gulag. Zadnja zadeva, ki me pa nekak najbolj skrbi, je pa vizija, ki jo ima kakšen starš in to je, da hoče narediti, pa se tega mogoče niti ne zaveda, ubogljivega otroka. Priden ga. Je tako, na prvo besedo o Bogu. Takoj. Ko bo hop, skočil. Pospravil sobo. Otrok rekel, zakaj? Zato, ko sem jaz tako rekel. Potem, čez en čas bo rekel, daj svojo glavo misel. Kako? Če ga dresiral cel življenje, kako svojo glavo mislil? Njegovo glavo sta odklopila, ki je bil 5 let star. Uspešno. Baterija ven vzela. A ne, kako svojo glavo mislil, če je ves čas bil dresiran v to, da z mojo glavo misel? Ne, v duhu ima, ko da misli umesto tebe. Na prvo izvrši naređenje, pa se on držali. A ne? Zdaj, nočem reči, da je krkolo tega narobe. Dajmo starši sami razmisliti. A ne? Se mi zdi, da je pa fajn, da smo pa čim bolj si na jasnem, kaj je to, kar si kot starši želimo, ker sicer bo imel v vsakodnevnih situacijah, v vsakodnevnih težavah, na kjer naletiš kot starš, bo imel znova in znova težave, ko bomo iskali kompas, čakaj, kam čem zdaj slevo, sem preveč stroka, sem preveč mehaka, moram, tako ne moram drugače. A ne? Zdaj, kar se meni zdi, to je zdaj moje osebno, nič več vredno od tega. A ne? Ker se meni zdi taka lušna vizija, ki smo se vsaj pri nas doma držali, je nekako pomagati otroku, podpreti otroka, da se v samostojnega človeka razvije. Ko bo svojo glavo razmišljal, ko bo svoje življenje živel, ko bo samostojen, ko bo odpikal pri, ne vem, 20-ih, 22-ih, bo rekel hvala in bo šel in mu nav treba pol psihoterapevtu hoditi. Ker bo imel prazno malho,
ki ga ne bom obremenil z vsem in bo živel svoje samostojno življenje, ki bo morda malo podobno mojemu, mogoče pa čist drugačno. Ampak bo njegova eksistenca in ji bo dajo na nek način en smisel. Zdaj seveda, če ga hočem v to smer ga podpreti, potem bom verjetno zelo razmišljal o dresuri, a je res primerna, pa o discipliniranju, pa oblikovanju po lastni podobi in tako naprej. Ker se me zdi ena taka luštna vizija, pa nama soprogo je bila, da nekako podpreva otroka, da se razvijo enega sočutnega človeka, ki bo imel tudi feeling za ljudi okrog sebe, ki bo prerastil neko otroško egocentričnost, v kjeri vidi samo sebe, jaz. Bo počasi to nekako začel mogoče preraščati, pa bo vsaj tam pri 20-ih začel tudi ljudi okrog sebe opažati, pa njihove potrebe, pa nekako iskati eno sožitje. Da ne bo tako kot tisti ljudje, ki je skor, da bi se statistično upal trditi, da imajo vsi po vrsti BMW X6 črne barve. Včasih ima kakšen bel gam, pa v glavnem so črne barve. Za mano vozijo po avtocesti 20 metrov, jaz vozim 140, desen vozni trak je poln kamionov, une za mano 20 metrov, mi trobi in mi blenda. Ne? In meni to zelo spominam na mehenga otroka. Kaj jaz hočem zdaj voziti 200, deli hočem bom jokil in bom blcu, če ne bom 200 opelil. Ja, lej, polna avtocesta je, dej, ne mislim, a veš, velik nas je tukaj, sej bo fantek, no, sej mečken, a veš, kakšen sokec popi, pa bo malo boljše. Ne, torej, sem mehen navad socializacije, ker če ne bo začel opažati ljudi okrog sebe, skozi neko osnovno sočutje, Marija bo imel težave cel življenje. Zdaj pa seveda, če ga jaz discipliniram in dresiram, kot je manj vreden od mene, kot da je nek klon, ki sem ga jaz kupil nekje, zdaj ga malo ga bom programiral, bo zelo težko sočutne odnose razvil. In seveda, da bo znal razviti svoje potencijale in živeti srečno in izpolneno življenje. To je recimo še en tak del, da bo nekako svoje srečno in izpolneno življenje lahko živel, brez da bi bil preveč obremenjen z mano in da bo sam izbiral, v katero smer bo šel. To se meni zdi osebno, neka taka vizija, ki lahko dejansko pozitivno podpre otroka v njegovi življenjski energiji, v tem, da on svoje lastno življenje, ki je njegovo življenje, ni moje, njegovo, jo bo on nekako razvil tisto smer, v katero si bo želel svoje življenje razviti in jaz bom zadovoljen dedek na klopci opazoval in obujal stare čase, ki mi je še za roko držal, pa je kaj naračka šel za mano, pa je vse, kar sem rekel, verjel. Ok, zdaj pa vas jaz vabim na en kratek trenutek za razmislek in pogovor. In sicer, prvo vprašanje, ki vam ga, če želite v njem spregovoriti, je, kakšna je pa vaša starševska vizija? Zdaj vse une odprej sem skril, tako da ne bi bral pa ponavljal. Ampak kakšna je vaša starševska vizija? Kaj vi kot starši želite doseči? In moje vprašanje je zato, ker če zdaj si čim bolj tole razjasnimo, nam bo potem morda, ko bomo šli malo globlje v človeško psiho, čez pol urce, bo mogoče malo lažje neke odgovore najta, na kakšen način želimo podpirati otroka in kakšne stavke recimo uporabljati in kakšne vzgojne prijeme. In pa, ko ste se na to temo pogovorili, vas pa vabim še, da si sam nakratko izmenjate, ob katerih oblikah otroškega teženja je vam najtežje živeti v skladu ali pa funkcionirati v skladu s to vašo starševsko vizijo. Ne? Katere so tiste oblike otroškega teženja, ki vas pa najbolj podrebra, zagrabijo in tam se ti pa sesuje sistem in alarmi začnejo in tult in tako naprej. Ne? Ker če se jih zdaj spomnimo, potem bomo spet lahko čez pol ure se prav s temi mečkan ukvarjali, pa poskušali najdeti, obstaja kakšen pozitiven potencial pod temi oblikami, ki vas najbolj v pamet spravljajo. Še preden vas pustim, da se začnete pogovarjati, še eno povabilo, da je, mislim, da čist dovolj, če drugega poslušate. Ljudje smo nekako tako navajeni, takoj na svete daja, človek še stavka do konca ne pove, mi mu želite, me spovedo, kaj moraš, le mene posluša, ne, jaz vem, ali pa svoje štorje začnemo razlagati, ne, diagnozo človeku damo, ne, ti si pa res plah in pasiven, ne, in tako naprej. Torej, mogoče probam bo sam poslušati človeka, pa ga nekako mu pustiti prostor, da je kakršen je,
Ne, vsaj zdaj je. 5 minut, da človek lahko v miru do konca pove, pa da ga ben ne šraufa, po mojem bo že čist luštna izkušnja današnjega večera za marsikoga. Tako da enih dobrih, bomo videli, kako bo šlo, na enih dobrih 5 minut, potem bom pa takole zapiskal in to je povabilo, da počas zaključite s pogovorom, pa smer pozornosti name usmerite, ni treba takoj prekin, boh ne da, ampak tako, počas nekak zaključite tole. Prav, enih dobrih 5 minut, kar prosim. Okay. Hvala. Saj je ne par takih najbolj krutih oblik otroškega teženja, bi rad slišal. Če lahko je ne par od vas pove, kaj je tist, ker otroci počnejo, vas najbolj pamet spravijo. Ok. Iznač. Torej, otroško cviljanje med od 15.000 hercev naprej, tam nekam do 22, ki se pojavi iz nič in se stopnjuje, če sem si prav predstavljal. Okay? Si lahko predstavljamo, kako je to ne, človeku zabavno. Naprej, še kakšna taka oblika otroškega teženja, ki nas v pamet spravlja. Poslušate in te ne sliši. Ok, in poveš 3-krat, 4-krat, 5-krat in rezultat je enako, kot je bil prvič. Hvala, naprej. Ponavljajoča se ignoranca nad upoštevanja določenega pravila, ki je enostavno in jasno... In ga je otrok postavil. ...in se vsak dan znova in znova in znova vračamo na isto. Ok. Ok, še dobro, da čas dela za nas, a ne? Ker, to je tako, kar pa v službi, ker sam še 12 let imam do penzije, sam še toliko zdržim, pa sem pa prej. Ok, se pravi, ponavljajoče, znova in znova in znova in znova in ta ignoranca in se vračamo nazaj in ubija duha in voljo do življenja mogoče. Še, recimo ena. Brezvezno jokanje. Brezvezno, ki mu tudi otrok prav. Zdaj bom malo brezveze jokal. Aha, ok. In začne jokati in mi ne vidimo razloga. Ne, nam ni jasen, zakaj za enega vraga bi zdaj začel jokati. Ok, hvala, to so točno tiste ta prave zadeve in vas prosim, da tisto, kar ste v mislih imeli, si jo nekam zacahnete, ker bomo relativno hmalj se vrnili točno k tem brezveznim situacijam, ne, kjer se začne totalno kakor da smo škart robo kupili, no, tako se nekaj, kar nekaj se začne dogajati, a ne, in ne, jaz sem kupil nekaj druzga, jaz sem plačil za, a veš, da to delal, da bo se smehlal, da bo veselo, dobro volil, da me zabavil, da bom rekel, da je zdaj za pleši, ki je teta prišla, ne, in tako. In pač, ne, vse sote nam potakne, to je vse na Kitajskem narejeno. Ok, zdaj, ledeno gorost so vam sigurno žene 1500 krat kazal, ker to je najbolj priljubljena metafora vseh predavateljev. Saj eno ledeno goro na dan boš pokazati ne, in pol nekako si bolj zadovoljen sam sabo. Jaz vam bom seveda tudi, ne, ker ne bi bil dober predavatelj, če vam ne bi tole pokazal. Tako da je bom poslušal samo mečken par zadev okrog človeške psihe povedati, preden gremo potem na vprašanje komunikacije, pa se to skup sestavimo in pogledamo zdaj to otroško teženje in kaj lahko kot starši morda naredimo. Ne? Zdaj to smo slišali, ljudje smo kot, otroci tudi seveda, ampak ljudje smo kot ledena gora, a ne? En manjši del je nad površino, dostopen, torej viden vsem, ki so tudi nad površino, a ne? In en bistveno večji del z večjo maso je pod površino, ni direktno dosegljiv, razen, če imate zdaj podmorenca, ampak drugače pa ne, ima pa maso.
Titanik je potopil tale del, ne tisti zgore. Ne, tisti, neč tazga bilo, tole ga je pa navrtal spodaj, pa je voda šla not, pa je šel Titanik dol. Ne. In to tudi nas ponovat, navrta tale spodnji del. In zdaj, kaj je po mojem ključna zadeva? Ne. Tole, kar mi vidimo, je v bistvu to, kar, do česar imam jaz zdaj dostop. Ko jaz pogledam vas, ko jaz mojo pozornost dam na vas, vse, kar jaz vidim, so vrhovi ledenih gora. To je vse, kar jaz vidim. Ne. Do česar imam jaz direkten dostop. In to je dejanja, vidim, kaj vi naredite ali pa česa ne naredite. So besede, slišim, kaj rečete in česa ne rečete, ne, če le dovolj na glas to rečete. In grimase, vidim, ne, tako malo bolj subtilno, to neverbalno komunikacijo, vidim, ko se kaj pačete in tako naprej. Ne. Vse ostalo je pa meni neznanka. Kaj se dejansko znotraj vas dogaja, jaz ne vem. Ne? Praktično ste vi edini na celem planetu, ki veste, ki imate direkten dostop do samega sebe. To časti, ki še ga malo depresijo že. Prvo soočenje z eksistencialno dilemo osamljenosti in izoliranosti. Ne? Ker jaz vam lahko razlagam recimo o sebi, jaz vam lahko razlagam 10 let o sebi. In še na konci boste vedno samo predstavljali, kako je biti Robert. Da boste zares vedeli, kako je biti Robert. Predstavljali si boste, aha, Robert, ja, mater, malo je zmed, malo je tako čuden. Ne? Torej, si boste predstavljali, ampak čist zares, kako je biti Robert. Vem pa samo jaz. Ne? Enako velja tudi za vas, zgolj vi veste, kako je biti vi. Ok, se pravi, zaradi tega smo ljudje tudi izumeli komunikacijo. By the way, komunikacijo smo sicer malo kasnej vrnili, ampak zaradi tega smo izumeli komunikacijo. Zato, ker vi nimate direktnega dostopa do mojega notranjega sveta, ja, sem moral na nek način to zakodirati, pa čez praviti, da te so zastopali na zdravje. Ne? Nekaj sem moral narediti, da te lahko zastopali, kaj se v meni dogaja. Drugače nimate direktnega dostopa. Včasih sicer dame mate, a ne, tak telepatski, vem jaz dobro, kva ti misliš. A ne? Ne mislim, ne lagati. Poznam jaz tebe še bolj, kaj ti sam ga sebe. A ne? Ok, zdaj pa kaj je zares tako, nasplošno gledano, kaj je v nas, kaj je v naši globini. A ne? Globoko v nas, najgloblje, bi si upal reči, so naše človeške potrebe. Potrebe jaz razumem kot manifestacijo življenja v nas. To smo opazili, da smo živi. In naše življenje nas se poskuša ohraniti pri življenju in cveteti, brsteti, se razvijati, živeti. In to poskuša narediti skozi potrebe. To so nekaj taka notranja hrepenenja po določenih kakovostih, kvalitetah v moji eksistenci. Podobno kot je potreba po kisiku, poskus življenja, da bi se ohranilo pri življenju. In zato imam potrebo, zato mene ni strah, da bom zelo vam govoril, pa bom pozabil dikati, pa sem kar nekaj zrušil po tleh, ne? Ker je potrebo v mojem telesu in vsakeč, ker mi nivo kisika pade, pluča samo zajamejo sapo in gremo naprej. Ne? In zdaj, bolj ko so moje potrebe zadovoljene, bolj sem živ. Ne? Bolj sem živ, torej, če je moja potreba po spanju zadovoljena, po počitku in tako naprej, sem bistveno bolj živ, pa če sem na smrt utrujen. Zaradi tega se reče na smrt utrujen, ker si bolj že komi živ. Ne? To velja tudi za tiste potrebe, ki so bolj take čustvene narave, čustveno-socialne narave, rečemo temu. Ne? Recimo, če se spomnite, tovariši, kako je bilo, ko ste bili tako na sveže zaljubljeni? Davno tega, v drugi galaksiji. Ne? In ste bili na sveže zaljubljeni in so vaše potrebe bile zadovoljene. Potreba po smislu, potreba po ljubezni, potreba po upanju. Ne? In si poln življenja, tukaj poln življenja spati ne moreš. Vsem prijateljem razlagaš, ti veš, kako sem zaljubljen, vem, si mi že 26-krat povedal, ne? Le, sam še enkrat, ne? Ti povem, zvečer ne moreš spati, take luči imaš kot čuka, ne? Zjutri se zbudiš, torej tukaj si poln življenja. In potem se nekaj dramatičnega, tragičnega zgodi s to ljubeznjo tvojega življenja pri 18-ih. In kar naenkrat se zruši, tvoje potrebe niso zadovoljene in se enkrat prazna vreča. Sploh, če si slovanskega izvora. Ne? Če si ameriškega izvora, potem si bolj akcijsko usmerjen, rečeš, ne več, ok, torej, grem v akcijo, grem na naslednjo. Ne? Če sem slovanskega izvora, ki smo bolj globoke, poetične duše, če me pri 16-ih pusti punca, pri 60-ih še vedno patim, pišem pesmi, pijem, ne? In tako naprej, spomnite se na Prešerna. Torej, dejansko, ne, potem si pol nekako se, vse te moje potrebe so nezadovoljene in komi sem še živ.
In se vlečem, kako se je Robert, mah ne vpraš, tudi če me ne bilo. Sem malo že tako, kot je Branislav Nušić zadnja leta svojega življenja govoril, sve je sranje osim pišanja. Baje, na smrtni posli baje je rekel, pišanje je sranje. Psihološko bi rekel, da dramatično njegove potrebe so bile nezadovoljene. Te potrebe so univerzalne narave. Naše potrebe so univerzalne narave. Vsi ljudje na tem planetu jih imamo. Potrebe. A ne? Mal višji od potreb so vrednote. Vrednote so neposredno povezane s potrebami, ampak vendarle imajo nekoliko drugačno naravo, ker so pogojene, niso univerzalne. Ne? Recimo pogojene so s kulturo, v kateri smo gor odraščali. Ne? Če bi recimo mene takoj po rojstvu preselili k rejniški družini v Peking, bi bil še vedno jaz. Še vedno bi bila ista entiteta. Ne? Imel bi enake potrebe. Ne? Ampak vrednote imel pa radikalno drugačne. Druge stvari bi se mi zdele normalne, druge stvari bi se mi zdele čudne. Ki bi jaz prišel sem na obisk, bi imel v Slovenijo, a ne? Bi imel poln nos šmrkla, a ne? Bi seveda, kot si vemo, šlo to na tla, po tleh in tako naprej, torej to bi šprica ali bodi v kafiču, kjerkoli. In vi me gledali in bi si mislili prašič, nekulturen in neolikan. Jaz bi pa vas gledal, čuden, ker bi videl, da kar pa vidno drite šmrklom. Je pa da vzamete robček ven, ga noter spihate, o lobček lepo zložite in date v žep. In cel dan noste to okrog. In bi se mislil prašiči. A skret papir tudi tako zlagajo, pa ga samo nosijo. Čist nekulturen folk. Val, da boš svinarijo. Ne. Torej, ne obstaja univerzalno pravilo, kaj je potrebno delati za izločki v svojem nosu. Ne. Gre za kulturo, gre za neke vrednote, ki so se razvile. Ne. Kakor v severnih krajih, recimo, če gremo samo v Evropi, bolj gremo v severne kraje, bolj so izrazita obdobja, letna obdobja, letni časi bili in ljudje so se navadili, da za spomladjo pride, recimo na sever Evrope, za spomladjo pride poletje za poletjem, pride jesen, pa pride zima in pa je mrzlo. In če ti ni spomlad že nekaj posejal, da spol jesen požel, da spol to pospravil, pa pozim nož nači jedu. In če ni spomlad začel drva seka, da so pol te pod zim zebel. A ne? In si ga dosti hitro razvil zelo egzakten odnos do časa, kako so ga ljudstva na severnem Evropi in je to postala vrednota, točnost. Minuta je izgubljena, ne vrne se nobena. Ker je to dramatično, razumem, če ti kaj zamudiš spomlad, ti bo trda predla po zima. Ne? In zato je se razvila vrednota biti točen. Bolj, greš na sever Evrope, bolj to je grozen gledal, če v zamudu, se sam 10 minut zamudil na sestanka. Ne? Veš, v Nemčiji. Ne? Nemca so že na urgenco pelali, ki je v komod groze padel. Že sebe. In je to vrednota. To spet ni univerzalna vrednota, ampak je vrednota, seveda, ki se je razvila takole. Če gremo pa mi bolj na jug, mediteranske kraje, a pa gremo dol v Afriko, a ne toplo, banane danes, banane jutr. Kam se ti modi? Kam boš letel? Kakšna ura? A ne? Torej, počasi, še ne danes bo jutr. A ne? Torej, vrednota je, če si za človeka vzeti. Če sem jaz zdaj tamle z enim zmenen, danes ob 4, pa zdaj lenati naletim, pa rečeš, Robert, živo, dolgo se nisva videla, da se malo pogovarjati. Valbo ne bom rekel, ti nijam cajta zate, ker sem zunim ozmenen. On je bolj pomemben od tebe. Seveda ne. Bom rekel, veš, da. Vsedla se jo pogovarjali in razumem in vem, da on, če me ni ob 4, ve, da se mi nekaj drugega zgodil, pa pa če enkrat kasnej prišel. Gre noter. Torej, ben ne bo žaljeno, vse je v redu. Ne? Če gremo, a veste, v Indijo, recimo, je stvar se še bolj razšir, če ni v tem življenju, v naslednjem življenju. Veste, to ni tako, z njimi je neki narobe, ki zamujajo. Ne? Ja, znaš ga zornega kota. Z njihovega zornega kota znam je neki narobe. Ne? Te vrednote, ne, ki potujemo po svetu, zmerno vidimo, kaj je narobe z njimi, drugimi, a ne? In pol to slikamo, in pol doma kažemo, viš, z rokam jejo. Ne z dilcem, ali znaš, z rokam. Ne, z desno jejo, ker leva je za nekaj drugega. Ne? In tako naprej. Okay. Paste, za nas starše, vrednote so tudi generacijsko pogojene. Ne obstajajo univerzalne vrednote, generacijsko so pogojene. Zato, ker vsaka generacija raste, odrašča v drugem svetu. Svet se spreminja. In kakor se je svet v zadnjih 50 letih spremenil, se ne vem, če se že kdaj prej. Predvsem s pojavom interneta, globalizacije in tako naprej. Ne? Kar pomeni posledično, da naši otroci, ali recimo, da moji otroci, v dramatično drugem svetu gor rastejo, kot sem pa jaz rastel.
Jaz sem v bratstvu, edinstvu, gor rastu, a ne, pa v tovarištvu, pa solidarnosti, pa skromnosti, lepa čednost in tako dalje. A ne. Moji otroci v internet, vse je takoj na razpolago, vse je tukaj, a ne. V momentu, vse je demokratično, greš. Jaz sem gledal televizijo, a ne, smo imeli, ne vem, tiste štiri kanale, Ljubljana 1, Ljubljana 2, Zagreb, ajde Zagreb 2 včas, pa pot, a smo v Avstriji, a smo v Koper, pač odvisno od lokacije, a ne, geografskega porekla. Daljinca nismo imeli, jaz sem bil daljinca od mojega očeta, ki je rekel, daj na Zagreb, a ne. Sem šel, a ne, in, a veste, in seveda sem v čist drugem svetu gor rasto, ne, zdaj imamo daljin, 100 kanalov, sediš, vseh 100 greš gor, greš skozi, ugotoviš, vse ni nič, mogoče pa zdaj že kaj, pa greš še en krok, a ne. Torej, počasno, zdaj v te otroci v drugem svetu pogleda na tem kanalu, pogleda na unem kanalu, na internet, na unem portalu, na tem portalu pogleda komentarje, doda komentarje in se neko demokratično soustvarja svet. Ne, na Facebooku, ali na Wikipediji, ali pač kjerkoli. Ne. Zato so druge vrednote. Če so moje vrednote bile najprej delo, potem zabava, ker pomeni zabave je v bistvu nikola, ne, ker je zmeral še kaj dela bilo. Autoriteta je dana, ne, ker je nekdo starejši, ga spoštujem, ker nekdo bolj izobražen, ga spoštujem, ker ima višji status, ga spoštujem. Ne. So zdaj vrednote drugačne. Ne, niso, da so brez vrednot otroca, ne. Drugačne imajo. Ne. Torej, delo me ne zanima, če ni zabavno. Ne, zato, ker internet je zabaven, valjda, tako imam zabavo, ki jo hočem imeti. Itak, da nam zdaj tamle v šoli gledal enega, ki mu mla in si probal to na pamet zapomeniti, če vem, da bi tele vprašanja vtipko noter v internet in imam vse letnice v momentu. Torej, itak, da nekako ne bom a priori spoštoval te kot avtoriteto, če nisem v teh vrednotah gorastil. Avtoriteto si pridobiš v mojih očeh. Ko delam študenti in dijaki, sem se navadil, da rečem, dobro dan, jaz sem Robert in začnem z njimi delati. Ker če začnem karkoli kvasati vse, pa veste, jaz sem pa psiholog, ne, sem pa magister, ne, imam take in take izkušnje, me gledajo tam in si mislijo, ajde, lavčino, da te vidimo. A ne. In potem bodo ne dve urci malo ribali in potem se bodo oni odločili, a sem si zaslužil avtoriteto in spoštovanje ali ne. A ne. Ne pa to, da jaz rečem, sem pa te čine, a veste. Jaz sem toliko dalj časta na tem v svetu, tako da meni verjemte. Tako da, seveda so drugačne vrednote, kar na starše blago rečeno malo v pamet včasih spravlja. Ok, to je nekak spode. In zdaj, če so neke potrebe, recimo, so po enakovrednosti, imamo jih si, po slišanosti. Da, če nekaj povem, da se me sliš, ne? Potreba po opaženosti, da se mene opazi, mene. Od mejhnega do velikega pa starega, potreba po samoizražanju, po sprejetosti, da sem sprejet takšen, kakršen sem, enak hrepenenje v nas, po razumljenosti, po avtonomiji, po potrditvi, svobodi, spoštovanju, zabavi, je potreba. Legitimna potreba, ki se jo, če se je malo že med starejšo generacijo štejem, ne, se jo tako dobro izcedili z nas, ne, tako da sem jaz zelo pozen v svojem življenju zapopadil, da imam v bistvu potrebo po zabavi in da je to ustavno dovoljeno in da ni čist nič narobe, da se nam cvaru peklo, če se bom fajn imel. Ne. No, zdaj tam mladi je to bolj izraženo. Ne. Ok, zdaj paste. Če so moje potrebe zadovoljene ali pa vrednote, se v mojem organizmu neko premikanje zgodi. In če moje potrebe niso zadovoljene, se spet zgodi v mojem organizmu neko premikanje. Vsi ga poznamo, temu pravimo občutki. Ne? To je neko premikanje v mojem organizmu, v telesu, da zaznamo te občutke, strah veš, kaj ga imaš, ne? Pa napetost, pa tako nekako prav v svojem telesu, ali pa kaj si ful srečen, ne? Tlele se ti odpre prstni koš. Ne? Torej, jaz s našim telesom povezano, pa nekako malo širše je tudi. Ne? In seveda, če so moje potrebe zadovoljene, če vi z mano komunicirate tako, da je moja potreba po spoštovanju, svobodni izbiri, opaženosti, enakovrednosti, zadovoljena, potem bom jaz izkusil potrebe veselja, sproščenosti, upanja, izpolnjenosti in tako dalje. Če z mano komunicirate na način, ki mi oteži imeti mojo potrebo po enakovrednosti, svobodni izbiri, avtonomiji, spoštovanju, recimo zadovoljeno, bom imel občutke žalosti, ogroženosti, strahu, osamljenosti, nemoči. Stvar je prosta kot pasul, več manj to človeška psihologija, lahko bi še kaj dodali, ampak več manj je to. A ne? Zdaj se pa pol začnejo stvari malo komplicirati, ker mi poskušamo o tem notranjem našem svetu komunicirati. A ne?
kar poskušamo zdaj izražati. Smo rekli, ne, komunikacijo smo izumeli zato, da povezujemo naše notranje svetove, da jaz vam nekaj povem glede tega, kaj se v meni dogaja in poskušam razumeti o tem, kaj se v vas dogaja. Zdaj pa stvari mehne začenjajo zapletati. Če se spomnim to nazaj, kar sem prirekel, izumeli smo jo zato, da povezujemo notranje svetove. A ne? Zdaj seveda to gre tja nazaj do tistih pitek antropov in australopitekov, a ne? Da ko sva jaz pa še en australopitek tam nekak bila lačna, pa se malo čohala po želocih praznih. A ne? In sem jaz recimo mislil, mate, če bi midva tega merjasca skup probala ujeti. Bi bilo mogoče lažji, pa če ga oba da skup pojeva, ga imava čez glavo dosta. Ne. Sem zdaj to idejo je bilo treba nekako čez prati. Da bi bilo fajn, če bom čakal merjasca z gorjača, jaz bi ga tlele skozi med te dve drevesi, bi ga stero in pop ga on vžgal in pop ga va pekla. Ne. Jaz sem spravil to čez prati. Tako ne. In sem mislil, da je čez prati in ne, ne, zastopil in se komunikacija zgodila. Ne, in pol sva ga pač, ne, naroštili obračanje in tako naprej. In smo začeli komunicirati, smo začeli čez spravljati ideje, misli, postajala komunikacija malo bolj sofisticirana, živeli smo v nekih manjših plemenih, včasih smo se tudi kaj skregali, pa kakšen pipec v kakšen ga zapičali, ne, ampak vera, pa puščico ali pa kopje, ne, ampak več ali manj nekak ne me uspevali se vedno več stvari skomunicirati. In potem se pa ena zanimiva stvar, enih 7-8 tavžnot let nazaj, da še je dogajati, da se je pluk se izumil, ljudje so lahko več hrane pridelali, tisti, ki so imeli pluk 2, 3, 4, ne, so se tako zorganizirali, da so drugi delali, pa je on nekaj malega plače, on je pa pač veliko mu je ostalo. Ne. Nis še rekel, lih kapitalizem, sam ni zelo drugačen, kot je zdaj. Ne. In takrat so se ljudje pol, ker so več predelali, ni bilo treba zdaj letati za nekimi čredami bizono in tako naprej, in so se ustalili, agrarna faza, si se spomnite, a ne, ko ste v šolo hodili, je bilo vse pri zgodovini, a ne, in smo se to ful zapomnili, a je res? A ne, tako vse nam je v glavu stalo. To je vrednost izobrazbe, to otrokom govorimo. Kaj se moram to učiti? To ti bo zelo prav prišlo. A ne? Boš pol enemu predavanju nekoč, a veš, in boš vse se už spomnil. A ne? Torej, agrarna faza je bila, in smo začeli večje naselbine imeti. A ne? In shranjevati isto žito in tako naprej, večje naselbine, večje bajte graditi, ko več ni bilo treba potvati na okrog. In družba je postajala bolj kompleksna, ker je morala biti, ker zdaj, če je pet ali pa 50 ljudi skup živi, je čist drugače, pa če zdobi 50 tavžnih ljudi skupaj. A ne? In se je zgodila hierarhija. Oni zgori so nekako imeli več, te spodi so malo več delali, pa so imeli manj. A ne? In zdaj nekako skozi to komunikacijo ni šlo samo za to, zdaj, če sem jaz bil zgori, ni se šlo samo za to, da jaz zdaj povem, kva se v meni dogaja, da te vi razumeli. Ne? Jaz sem vam probil še en virus cepati. Če sem jaz zdaj tamle na gor bil, a ne? Vi ste pa tlele spodi, sem vam jaz probil še cepati virus, da ste vi manj vredni od mene. Jaz sem pa več vreden, ki jaz pa modro kri, a ne? Jaz sem bližji Bogu. A ne? In če vam jaz to cepam in vi to nekako, se v ta virus razpase v vas, da ste vi manj od mene in jaz več od vas, pa se te nehal puntati. Pa se te misli, a jebi ga, tako je. A ne? Ker je otroc prišel od vas, bo rekel, mama, lačen, on se pa zeza, a ne? Jaz pa lačen, bo te rekel, le otroc, tako je. Tako smo se rodili. Pač Bog pomagi, tako nas je Bog že ve, zakaj. Ne? In tako smo se rodili in zdaj povej tiste pomije, pa pet naprej na nivo delati. Ne? Tako pač je. Ne? Mogoče se bomo pa kdaj drugače rodili. Ne? In so nekako sprejeli, ne? Če sem vam jaz uspel cepati, da sem jaz več vreden od vas. Ne? Sicer pol včasih ste se malo vse začeli puntati, ne? Ko so feudalci desetino uvedeli, ne? So se pol tale folk se začeli puntati, vile nabadati na kole pr desetini. Se kdo od vas spomne, koliko mi zdaj le dajemo, pa se nič ne puntamo, se dobro, saj nekaj, da imamo, tih bod. Veš, da nam še to nam bo zelo. Ne? Torej, ne, zdaj čisto v redu. Ne? Ok, torej, zdaj, ko se je tole zgodil, se je začela komunikacija, dobivala en drug element in element je bil, kako tebi dokaza, da si manj od mene. In kako ti dokaza, da sem jaz več od tebe. Ne? To je bila pol tista borba za moč in to mi daje moč in bom nekako lažje preživel. Ne? Z generacijo v generacijo se je ta tako imenovani razdiralni jezik nekako sofisticiral, postavil vedno bolj fin. Ne? In zdaj težava je, da smo ga mi z materinim mlekom popili in da to vseka iz nas, kadarkoli naletimo na malo bolj težavno situacijo. Tudi, kadar naš otrok začne težiti. Avtomatično vseka iz nas razdiralni jezik. Ne zato, ker namaramo otrok, ful jih imamo radi. Ne? Ampak zato, ker je to
en avtomatizem, ki je bil edina stvar, ki smo bili skozi vse bajke, skozi odnos, ki so ga starši imeli do nas, pa učitelji, pa kaj smo opazovali in tako naprej. Ne? Skozi vse to smo v bistvu skozi to primarno, sekundarno socializacijo to ponotranjali, a ne? In to je avtomatično koseka, kar se tiče smira, sproščen si, kot Gandhi. A ne? Vsak od nas. A ne? Pol, ki smo na konc živci, pa si zmatram, pa on je 30-tič spet začel s tem, pa smo se že tokrat zmenili. A ne? Pa je navrl tisto sireno in tako naprej. Tako ti pa kapo dole vrže in avtomatizem vseka ven z nas. A ne? In pol si mislimo, pol zvečer si mislimo, mater, lih tak sem, ka moj foter. Shit, pa sem rekel, da dam. Nekaj ali pa mama ali pa čudorkoli. Ok. In zdaj, kaj se, ta stvar se začne pol malo komplicirati. Mi se zdaj srečamo z otrokom. Jaz sem tukaj namerno narisil dve enako veliki ledeni gori. Čeprav je otrok fizično manjši, ampak mislim, da ni nič manj človeka. A veste, ni tako, zdaj otrok je sam pol človeka, a ne, do 15 leta pol postane 3/4. A ne. Tako naprej, ampak je že cel človek, že vaš čas. On ima glih tako, ima svoje celo življenje, kakor imam jaz svoje celo življenje, nič manj nima, nič več. Tako da ima celo svoje življenje, sem celo svoje življenje. A ne? To malo starši čas pozabljamo. Se nam zdi, da šele pol ko 18, takrat bo zares začel živeti, prej pa ga sam šraufamo. A ne? In zdaj, kar se dogaja, dokler otrok dela točno to, kar si jaz želim, sem jaz miren, srečen, ker so moje potrebe zadovoljene. Moja potreba po spoštovanju, miru, upoštevanosti in tako naprej je zadovoljena. Moji občutki so blaženosti, sreče, ponosa, veselja in jaz sem izjemno srečen. Tako je, ko otrok neha dela to, kar jaz hočem, da dela in začne delati nekaj drugega od tega, kar si jaz želim, imam pa težave in avtomatično vseka z meni razdiralni jezik. V parih pojavnih oblikah, naj vas malo spomnim na njih, se jih poznamo vse. Ne? Recimo ena je, da začnemo dajati avtomatično nalepke. Nalepke damo. Ne? Si poreden. Si len. Taka tipična nalepka, ki damo otroku je si len. Lego si len, ka fuks. Ne? Damo svojim partnerjem, mater si smotana, si težak ka svinca, ne? Si en zagrenen tip, kakšnim kolegom, da so pač psihotični, nevrotični, konfliktni, čustveno nezreli, spiritualno nerazviti in tako naprej. Ne? Torej, nalepke, kaj s tem daješ? Ne? Z njim je nekaj narobe. Jaz sem okej. Okay. Jaz sem okej. Okay, jaz sem jaz konflikten. On je. Ne? Torej, z njim je nekaj dramatično narobe ne? In pa se fajn počutim. Jaz sem zdaj na uni piramidi, jaz sem zgori, jaz sem perfekten, a ne? Vsaj dost boljš, kot kar, a veš, bi lahko bil. A ne? Torej, nalepke, ena zelo zanimiva nalepka je, ko damo otrokom nalepko, ti si len. Tukaj je lenka fuks. A ne? In pol vprašam starše, zakaj pa, ne, kaj vam, na osnovi česa sklepate, da je otrok len? Prav, se noče čisto nič matematike učiti. Ne? Jaz ga zlahka razumem, sicer, tudi matematika, tudi moj paradni kon ni bila, a ne? Ampak če reče, a ne, se noče matematike učiti. A ne? Zdaj malo pozabljamo, da nikoli nismo vprašali otroka, a bi ti rad v šolo hodil? Pa bo otrok rekel, ja, kam se bo rad tam učil? Matematiko! A ne? Ne, ampak to je bilo, veš, le, treba v šolo hoditi. Se ste gledali že Ken Robinsona, a ne? V šole so bile po industrijskem modelu, narejene, ne za zadovoljevanje otrokovih potreb, ampak za zadovoljevanje potreb industrializacije, da se pač otroke nekaj zaparkira, ko gre jo starši v fabriko, a ne? Pa da se otroke nauči to, kar bodo pol v fabriki, a veš, da zna se števati in ubogati in tako naprej. A ne? Fabrike so bile zelo podobne šolam, a ne? Torej je sirena, pip, ne? Cin, zaznamuje začetek proizvodnega procesa, otroke se da isto kot izdelke ali pa pol izdelke v fabriki, glede na leto proizvodne se jih da skupi. V šoli, a ne tiste, ki jih zanima matematika pa glasba, vsaka, ne, ampak une, na letnik proizvodne, pol imamo quality check, quality control, a ne, in zdaj, če nisi skozi, greš nazaj v proizvodni proces, a ne, da te tu pa tam kakšen škarten čizvan odleti, a ne, ni mu pomoči, slaba roba, a ne. In to je, tako so bile šole narejene, a ne, zdaj paste, a ne. Mi rečemo otroku, zdaj, ker se noče učiti nečesa, ker zakar nikdar ni izrazil, da njegovo zanimanje, nikakršnega smisla v tem ne vidi, nobene njegove potrebe ne zadovoljuje in valjda ni zmotiviran, a ne? In bo rečemo, da je len. Zdaj, da je malo krok obrn stvari. Če bi otroku rekel, temu smo otroku rekel, kaj bi pa ti zdaj rad delal? Bi otrok rekel, na računalniku bi se rad igral. Pa bi rekel, ok, pa se pet igrati na računalnik. Ker enkrat videl, da sploh ni len. Ker bo 6 ur mlato potisnil na računalniku. Ne bo šel lulat, ne bo šel kakat, ne bo jedu, nič ne bo. Tam ne bo. Vrhunsko zmotivirano človeško bitje. Vrhunsko.
Tazga sam iščejo po službah. Tako zmotiviranega človeka imel. Zame so otroc, diagnoza, ki so jo meni dali, moj otroc, je bila, da sem Lenka Fuchs. Ker meni so z računalniške igrce nekaj najbolj dolgočasnega na svetu. In mene so prosili, če vsaj enkrat na let, se lahko z njimi, kaj že bilo, need for speed. Ne? Zato, da me oni tam nabutali. Ne? In sem rekel, lej, daj, meni se ne, a se res te lahko to biti sami. Ne? Daj, sam enkrat. Samo enkrat. In potem sem jaz tam mal in potem sem ven zmagljiv. Ne? In si mislil, mater je len, k fuks. Enkrat na let se mu ne zlup špilat. Ne? To je tudi taka socialna kategorija, ne? Ki jo zelo radi drugemu prilepimo, se mal manj radi. Ne? Radi imamo okrivljanja. Ko okrivimo druzga, ne? To prsti grejo ven. To je tudi element razdiralnega jezika. Ne? Ti si začel, ti si kriv, sem jaz. On je kriv. Otroci nas v glavnem prsilijo v stvari. Ko sem delal v dosu šole za starše po otroških vrtcih, sa starši, tistih pač mehnih otrok, še takih toplih, bi rekel, ne? In se je malo razlag o razvoju otroške psihe in tako. In potem smo v kakšnih vzgojnih metodah se pogovarjali in se potem starši zapopadili, to, če mora oni pravijo vzgojne metode, da temu jaz rečem zloraba fizične nadmoči na čipkejšim, ne? Da nekako nisem tako zelo pristaš teh metod. Pa je potem kakšen oče, da ne bo zdaj on tak čudak izpadil, je rekel, veste, se jaz mojega užgem, tudi sam takrat, kadar me prsil v to. Fotar je imel 1,90 m. Je imel 85 kg. Veš, in ta njegov zverinski štirletnik. Ga je prsilil revežo, ne, šel z elektrošokarjem, šel na njega. Potem je bežal, se je branil, življenje se je bolj na konc. Ni mogel. Ne. Zdaj jaz ne, ne, za vas, jaz se ne spomnim, da bi jaz dal mojega fotra silu. Da bi jaz tako rekel v soboto, kap don, se ne vem, kap mi pasal. Kap mi pasal, če bi me nažgal. Ne. In na ta način bom še dokazal, da sem jaz gazda v hiši. Kdo bo koga, ne? In, in potem bi ga sit naru in daj, in bi rekel, ne, človek karakter, ne bom te, sem za nenasilje. In tok časa razumeš, da se potem ta človek zlomil revež, ne? Nažgal bi me, ne? In bi rekel, kdo je gazda v hiši, ne? In evo, zdaj pa sem, ne? Torej, to so tiste okrivljanje, ne? Torej, drug je prsilil me, otroci nas prsilijo, ne? S svojim neprimernim vedenjem, ne? Dokazovanje svojega prav, Jaz pa prav, jaz vem, ti ne veš, Ne? Z grožnjami, ne? Jih dresiramo, kako žija. Evo, ne? Bombonček, nebo risanke, ne? In jih učimo pač tiste nekako Pavlove pse, jih počas pravamo spremeniti. Ne? Torej, da bo skočil bombonček, hop, ne? Pleši medo, ne? In nekako ga poskušamo narediti, zato, ker smo močnejši. Velika tudi rečejo, jaz otroka, kakšen foto rekel, pa sem kar kovcine so mi šli gor, je rekel, jaz ga užgem samo v enem primeru, takrat, ker ga je treba naučiti spoštovanja. Samo takrat ga užgem, ker je treba spoštovanja naučiti. Ne? Pa sem rekel, a to tako samo tiste, ki so manjši od tebe, ali vse, tako recimo Schwarzeneggerja, enega gologlavca, ki ga tamle vidiš, ne? Ga tudi užgeš, mater, imaš ti spoštoval, ne? A samo one, ki so šipkejši, vi ne zastopte. Okay. Se še dobro, da še ni mene žgal. Zahteve moraš, ne smeš. Ne? Zdaj seveda, če jaz štartam za zahtevami, moraš pa ne smeš. Ne? Posledično je, ali pa če do vas okrivljam, vam dajem nalepke, vaša potreba po enakovrednosti, po spoštovanju, po sprejetosti, po opaženosti, po videnosti ni zadovoljena. Polni ste neprijetnih občutkov, frustriranosti, žalosti, besa, utesnenosti, nemoči in ker bom nazaj dobil, bodo besede dejanja in grimase temu primerna. A ne? Zdaj, ali vela za vas, da ste odrasli, ali pa če ste otroci. Vse isto. Kaznovanje, ne, kazni, zato ker nekako vemo, da se postavimo v vlogo objektivnega opozovalca in ocenevalca okolja in potem se jaz odločim, a si zaslužiš kazen, a si zaslužiš nagrado. Ne? To nas, hollywoodski filmi nas v to zgajajo. V prvih 15 minutah ti v hollywoodskem filmu povejo, kdo je hodoben, pa kdo je prijazen. Kdo je dober, pa kdo je hodoben. Ne, vidiš človeka, ki sicer je tak velik, pa je mafiozo, ampak mucka ima. Ej, ko ima rad onga mucka. Pa babici, sosedovi, pomagaj, pa veš, tako, vsi ga imajo radi, a ta je dober. Ne, morilc z dobrim srcem, zlatim srcem. Ne. Pa je pa nekdo, ki je tam skor bakico po vozu, pa trop, pa psa brcne, hodoben. Ne. In potem na konc filma dobri postrelijo hodobne in mi imamo občutek, da se je pravica zgodila. Ker bi vsaj tudi zarež življenje tako. A ne?
Veš, da bi tako bilo. Zdaj, tisti nek stripovski pogled, ne? Borba za moč, vrednotenja, ne? Nisi vreden, dokler boš pod mojem streho živo še tako počel, kaj sem jaz rekel. Ne? Nisi, ne? Tak, s takim pričevalom si ne zaslužiš. Ne? Res je, da sicer zase učiš, ampak z dovolj te bom pa jaz. Ne? Okay. In zdaj, kar bo posledično rad, ne rečem, da je to slabo, da je to moralno, etično sporno, sploh ne. Hočem samo reči, da je zagotovljeno. Če jaz z vami komuniciram na ta način, je zagotovljen razdor. Ker vaše potrebe po enakovrednosti, sprejetosti, spoštovanju, opaženosti ne bodo zadovoljene, polni boste neprijetnih občutkov in nazaj dobim upor, imamo borbo, pri otroku enak štos, enaka zadeva. Torej, to bo vnašalo razdor, ki ga bo mogoče na začetku bolj otrok čutil, pa ko bo najstniška leta prišel, pa ga bom pa jaz čutil. Pa pride pa trenutek maščevanja, na katerega se je pripravljal. Okay. Torej, skaže se v mediaciji, skaže se v starševstvu, v takem nekako drugačnem recimo, pogledu na starševstvo, ki ni discipliniran otroka, ampak poskušamo otroka podpreti, ne? Se skaže, da se transformacija, da se nekako en preobrat dogaja takrat, ko mi začnemo zares komunicirati. In ko komuniciramo tako, da zares slišimo drug drugega. Da slišimo, da jaz lahko slišim, kaj se zares v otroku dogaja. In da otrok zares lahko sliši, kaj se v meni dogaja. Če meni uspe uspostaviti to, da se slišiva, ne na nivoju, kaj je prav, pa kdo je hodovan, pa kdo je poreden, pa tako naprej, ampak na nivoju, kaj nekdo potrebuje in kaj nekdo čuti in kaj en drug potrebuje in kaj en drug čuti. Če tle mi uspe vzpostaviti stik, se tukaj lahko zgodi neka transformacija. Pa nikakor nočem predavati pa prodajati, da je to nekaj zelo preprostega. A ne? Se tudi vemo, da starševstvo je mogoče najtežja stvar na svetu, tako da ne? To smo vedeli. Okay. Zdaj pa, za hip, še enkrat vmes, trenutek za razmislek in za pogovor. Vas vabim za sledeče. Če se spomnite unih trenutkov otroškega teženja, ki ste prej na njih pomislili. Otroc dela to, otroc dela to, otroc dela to, otroc dela to. In če se lahko za hipet, spet kole, po dva skupaj mal, če se probate nekem pogovorcu sedem in se vprašate, sam probate še živeti od tega otroka. Ko moj otrok začne cvilt, ko moj otrok reče ne, ko začne jokat, ne da bi bilo meni jasen zakaj, ko začne se obtla metati na zobe, ko začne brcati sestrco, karkoli tega počne, kaj se mi zdi, kako se ta otrok takrat počuti? Kako se počuti? Ker je občutki, ki so v njemu prisotni, ki ga spodbujajo, ki ga napeljujejo, da se na ta način vede. In ko imamo občutke, kakšno vprašanje je, kaj otrok v tistem trenutku morda potrebuje. Treba poskušamo se, saj za hipec, pozabimo, kaj je prav, kaj ni prav. Saj za hipec se poskušamo vživeti otroka, ki to počne. Se vprašamo, kako se morda počuti? In ko morda potrebuje. In sem to, da vam povem in grede, dve porit, to ni potreba. Ljudje rečejo, potrebuje dve porit, to ni človeška potreba. Pa rečejo, potrebuje za kakšnega kolega, rečejo, on potrebuje psihiatrično obravnavo. Ni potreba. Potrebe se bolj na stvari, ki smo prej povedali. Evo, tole vas prosim, 5 minut vas vabim, ni treba poskusati najti rešitev za situacijo, delč od tega, sam probajte se, prosim vas, za hip uživeti v tega, kaj morda takrat otrok občuti, kaj morda takrat potrebuje. 5 minut, prosim, pa bomo pa malo pogledali, kaj pride na plano. Kar izvolite. Sem zamenil zvočni signal, zato ker tako s časoma ljudje se malo podobno obnašamo, kot kar insekti pri insekticidih, tako se navadijo enega, pa nekak več ni efikasen. Tako da. Zdaj vas pa prosim, če mi lahko samo nekaj takole namečete, kar malo zakričite občutke, ker se vam zdi, da jih morda tista zver
ki teži. Morda, kateri občutki so v tem otroku? Kateri občutki so vam prišli na pamet, da bi lahko bili v otroku? Žalost. Žalost je občutek. Ja. Naprej. Nemoč. Kako je naprej krnila? Strah. Strah. Jeza. Zgubljenost. To je želja, ampak kaj je pa občutek? Ja, to je hotenje. Kaj pa občutek? Občutek je nemoč, ja. Zelo pogosto je, ampak zdi se mi, da je verjetno občutek nemoč. Zelo pogosto je občutek nemoči izpod jeze, besa in tako naprej. Kdaj starši začnemo kričati na otroka, ko se nemočne čutimo? Vse ostalo smo že probali. In takrat, to je zelo pogosto posledica občutka nemoči, vse si že probal, ne moreš. In podobno je pri otroku. Še kakšen občutek? Ja, jaz sem žalost napisal, nočem zdaj preveč biti, užaljenost ni čisto res občutek, malo je pomešan z mislimi, ampak dobar, ne bom preveč sitnaril. Užaljenost, bolje tukaj kombinacija žalosti pa bolečine tukaj noter. Okay. Zato, ker takole se otrok počuti, ker kjer njegove potrebe niso zadovoljene v tem trenutku? Razumevanje. Ja, sprejetost. Varnost. Opaženost. Ok, super. In marske, fajn. Zdaj, lejte, tole vsaj zame, kot za starša, to dramatično spremeni podobo. Eno, če jaz vidim otroka, ki cvil in se ob tla meče, samo zato, ker me ta mala pošast hoče uveljavljati svojo voljo in me premagati in dokazati in zdaj ga moram jaz razumno zdanal od mene. A ne? Drugo je pa, če je pa to en človek, ki se počuti žalostnega, nemočnega, prestrašenega, jezenega, izgubljenega, in v bolečini, ker res rab varnost, razumevanje, sprejetost in opaženost. To je zame tist strahovit potencial, ki je tukaj noter. Kjer sem jaz zdaj, na točki, ko ta druga ledena gora se vede drugače, kot sem si jaz zamislil, da se bo vedla, in jaz lahko zdaj razdor dam med nami, da grem šraufat, ali pa ta strahovit potencial tukaj noter opazim, ki mi bo pomagal, da se povežem s tem človekom, da ga res slišim. In ne mogoče mu pomaga, da on mene sliši. In oba dobiva to, po čem hrepeniva. In potem začneva iskati nekaj, kar bo za oba funkcioniralo. Zdaj seveda, ki je star 4-5 let, bo to nekoliko težje. Ker še nima celega mentalnega sistema tako skupaj sestavljenega, da bo z mano tako racionalno funkcioniral. Velikrat starši rečejo 4-letniku, a sva se lepo zmenila. 4-letnikom se nisi nad zmenil. A ne? Zato, ker se še ne more nad stavo zmeniti. Ko mu rečeš, lej, zdaj greva v trgovino in se naučno čepla metala in tako naprej, a ne? Sa zmenjena, otrok bo zaznal, kaj je pravilen odgovor in to je ja. Se naučno čepla metala, ne. Bova sam kolerabco kupila, pa cvetačko, pa ne čokolade, je prav? Ja. Torej, to ni, aha, naj razmisli, mati. Velja. Evo, sprejem tvoje pogoje pod mojimi pogoji. Ne? Torej, to ni to, a ne? To je pač začutim, ker kaj rabim sprejetost, rabim ljubezen, rabim mir in meni se zdi, da je prav, če tako pokimam. A ne? In potem, ker sem noter, mi začnejo tiste čokolade v oči grist, ker so te prasci od psihologov naštimali tjale, ker blagajnam njihu mojo višino, pa medvedke gor narisali in mi take čustva sprožijo, da to, kaj sem jaz rekel 7 minut nazaj, da ne bom nad sobtla metil, da to je povožen. Sistem je resetiran in grem direkt na zube. A ne? Ne zato, ker te hočem zlomiti, moji oče moji. Naj te zlomim, ljubeče. Ne? Ampak zato, ker se obupam ga počutim. Obupam ga. Ker ne vem, zakaj ne morem imeti tega enega mehenga medvedka. Ne? Torej, in vrejo z mene občutki. Ne? Ok, zdaj pa, kaj mi starši naredimo? Najmočnejšo orodje, ki ga jaz poznam. Ne? Kot psiholog, kot medijator, kot človek, ki se skozi nekimi težavnimi komunikacijskimi situacijami ukvarja, pa ne nazadnje tudi kot starša, ne? Je sočutno poslušanje. Tudi bom, da se poskušam uživeti v svojega otroka, ne?
In slišati pomen izza besed. Torej, ne glede na to, kaj je rekel, probam slišati, kaj je v tem potopljenem delu ledene gore. Otrok reče, pust me na mirne, moram te vedeti. Zdaj seveda, jaz kot starš, sem zgodil racionalno bitje, aha, rekel, ne ga pustim na mir, da me ne mara več. In še pluno proti meni je šel v kot, sprav on resno mislil, da me več ne mara, torej, nič, izselil ga bom. A ne? Sicer ima 5 let, ampak glej, vsak odgovore za svoje besede. A ne? Izselil culico na rame in gremo. A ne? Zdaj, to je ena zadeva. Druga je pa, da se poskušam užvet. A ne? Da se poskušam užvet, kaj se morda dogaja tle noter, ker je tega otroka priteral, da je rekel tole. A ne? In morda bom, aha, mogoče so kakšni take le občutki, ne vem, mogoče so kakšne take potrebe. Zdaj, otrok tega ne zna pa 4 reči. Draga mati, počutim se nekoliko negotovega, zmedenega, rezervanega, ker moja potreba po enakovrednosti, spoštovanju, smislu in vzajemnosti nezadovoljena. Še pri 50-ih ponovat ne zna od tega, tako poved bo rekel, mater si smotana. A ne? To bo njegov, zdaj pa ti probi razumeti, kaj je v bistvu hotel povedati. A ne? Zdaj, če bi jaz nekako otrok v pristopu, a ne, rekel, a si žalosten pa jezen, ne, to občutek, a ne, in si res želiš malo miru, pa da bi delo to, kot te paše, a ne. Bomo verjetno dobili otroka, ja. In pol se probimo zadržati, da ne gremo z unim ampak takoj. Ampak, veš, moraš razumeti, čak. Toliko je cajta za tiste ampake, a ne. Ampak, daj, a sem lahko vsaj minutko z otrokom, 2 minutki, sam z njim, kakršen je, ki ima zdaj le bolečina vseb, ki ima zdaj vseb žalost, a ne, in ki zato, ker nekaj njegove potrebe niso bile zadovoljene. Sem lahko sam empatičen. Še vedno bom pol črto potegnil. Zato, ker se hočem za svoje potrebe postaviti kot starš. Ampak sem lahko mejhen, sem kamor ne modi. Mejhen, to sem lahko otrokom. Jaz sem imel naštimo eno, ne bom zdaj povedal, v kjero trgovino. Ja. Ja. Aha, hvala za to vprašanje. Odnos, empatično poslušanje, mislim, da je od 0 dalje lahko. A ne? Zdaj pa s tem, da tja do enega 6-7 leta starosti bo večino varnosti in empatije otrok dobil skozi objem. A ne? Zato, ker je predvsem čustveno bitje. Začne potem racionalno bitje, začne kasneje postajati 7-8 let in tako naprej. Tako tam bo več skozi objem, več skozi dotik, več skozi ton glasu, ko bo zraven njega se usedel, več skozi te neke vibracije, a ne? Nekoliko manj skozi besede, čeprav besede bodo tudi pomagale. A ne? Ampak nekako ne bo toliko podarka na njih, pol mogoče, ko pa star 10-12 let, bo pa več te artikulacije prisotne. A ne? Zdaj, da ne bom govoril, v kjeri trgovini sem jaz počel, da vam zgleda, kada reklamo delam, ampak v enem od onih mnogih velikih trgovin, a ne? Kamor sem jaz z otroci pač občasno šel kaj nakupovat, sem vedel, da pač, ko so oni naštimali tiste čokolace tja, da se bo otrok verjetno obtlavrgu tam, a ne? In da zdaj najboljš, da grejo čim prej skozi to. A ne? In zdaj, seveda, ko je tja prišel, rekel, lahko eno čokoladko. Ne. Eno vzem, a ne? Ne. Ne. Na tla se je vrgu in potem začne švic dol teč, ta, veš, tam le sine, blagajničarka gleda, ne? Ljudje se ozira. Zato je ponovno kakšna gospa, ki reče, jaz se vam neč ne smil, otrok, pej ti bo teta kupla, ne? In tako naprej. Počasno začne ti razpadati. Ne? In zdaj, če si že na to pripravljen, jaz sem bil na to pripravljen, sem rekel, hvala gospa za ljubečo nesebično tovariško pomoč in podporo, sva šla ven z vrste in tja, ker športen oddelek je bil tam in blon kolen benga. In tam sva midva šla, sva se na tla usedla otrokom in tam objel. Rekel, bi res rad imel unem, ja, in ti je res hudo, ja, ja, ali lahko? Ne. Imaš oboje, a sem lahko z njim, z njegovo bolečino, z njegovo žalostjo, a sem lahko z njim. Ja, in obenem, ja, pač ne bom ti kupil, a ne. Zaradi razlogov, ki so skrb za tvoje zdravje in tega pri 4 letih ne boš dojel. Kakor, a ja, za moje zobe te skrbi, draga mati, nazaj potegnem, nimam več želje po tem. A lahko, to me je bilo mehen, hitreje je bilo, ja. V foto finišu. Ja, ja. Ja, ga bo zavračal, ja.
Zdaj tukaj odpiramo kar velika poglavja. Ne? Ga bo zavračal in moje razumevanje, bodi si iz študija, bodi si iz mojega dela in izkušen je, da je to občutek negotovosti, testiranja. Občutek negotovosti. Nisem čist siguren, če resno misliš, mami. Nisem čist siguren, če resno misliš. Ne? In to je Martha Welsh je to zelo raziskvala, če vas kaj zanima ta objema, ne? Kako je zavračanje in potem In potem, ko je dovolj varnosti, je pa, se pa razpusti v njemu. Ja. Komu? Ja, reče, da ti ne bo kupil čokolade. Da te ima posejen rad. Ampak ti ne bo... Ja. A ja? Aha. Si predstavljam, ko bi lahko bila, če bi moj namen bil otroka zmanipulirati. A ne? Po moji izkušnji, če je moj iskren namen objet tole, ker mu je hudo, a ne? In obenem ostati tam pri mojih vrednotah in viziji, zato ker s tem zadovolja neke svoje potrebe, jaz tukaj noter ne vidim manipulacije. Ampak... Ja. Hvala. Sej nisem mislil, da ni pojasnila. Ne? Hodil sem samo reči, da manjši kot otrok, manj bo to pojasnilo mu pomenilo. A ne? Ja. Torej, apsolutno se strinjam. Ko to mu pomagalo, bo razumeti. Pomagalo bo njegovo potrebo po razumevanju, po jasnosti imeti zadovoljeno. Zakaj ne? Zakaj me skrbi za tvoje ne vem, zdravje, zube in tako dalje. A ne? Tako da, ja, hvala za to. Ja. Eno tako zlato pravilo, ki ga jaz poznam, je... Prvič sem ga slišal od enega večjih medijatorjev svetovnih, pri katerem sem se imel čast učiti, dokler je bil še aktiven, zdaj več ni, Marshall Rosenberg, je rekel, da oseba, ki doživi nekaj minutne iskrene empatije, sočutja, preneha z agresivnim ali teženjem, recimo. Ne? In takrat, ko sem ga prvi slišal, sem si mislil, da je nakladaš. Ne? To so neke ameriške fore. Ja, veš. Dejansko se potem v praksi mi je skazali, da je to res. Ne? Da vela v medijaciji, vela v kritičnih situacijah ne? In vela tudi seveda v našem odnosu do otroka. Prava empatija, pravo empatično sprejemanje. Lej, sprejem te s tvojimi občutki. Vidim, da ti je hudo. Ja, in tlele sem s tabo. In da tvoje potrebe niso zadovoljene, da to verjetno boli. In nisem na nivoju, kaj je prav, kaj ni prav in tako naprej, ampak hej, to je živo v tebi in s tem te sprejemam. Ne? S tem, da je fajn ločiti, kaj je empatično, sočutno poslušanje in kaj ne. Poslušanje sočutno ni enako kot dajanje diagnoz. Zelo pogosto starši, ki smo precej razrvani, otroka empatično poslušamo glih 1-12 sekund. Ne? In potem mu že damo, ampak si pa tudi razvajena, veš. Tudi moš pa tudi čisto z tele čokolade ne, in vaf ga že z diagnozami mu gremo. Ne, si pa tudi lenke fuks, pa si preobčutljiv. Preobčutljiv, čisto brez veze se odklazila mečeš. Ne. Danje nasvetov. Ne, veš, ja, drugič pa dober razmisel. A ne. Lej, se da bomo dali kasnej nasvete. A ne. Dej, pa smo lahko malo s tem otrokom in se ta zlata ves na tem nivoju vzpostavi. A ne. Pripovedovanje svojih zgodb. Tle mi ponovat najstnike zgubimo svoje. Ko pride dan pa reče, ok, bedasta ta šola smotana. Ne? In pol mi rečemo, ja, veš, kaj sem jaz v šolo hodil, v tvojih letih bilo bistveno hujš. Take lešope ključe so nam v glavo metali. Ne? In tako naprej je že odklopil. Ker njegova potreba po sprejetosti, razumljenosti, opazenosti definitivno ni zadovoljena. Ne? Tolažba in pomilovanje. Ne, to pomeni, da mi ni v redu, kako se ti počutiš. Hočem, da se drugače počutiš. Ne jokat, imam te možno. Torej, jaz hočem, da se smejiš, hočem, da se sveš čez sreče, nimaš ti kaj jokat. Ko se ti jočeš, pa sem jaz slaje vole. K čemu je to podobno? Ne? In potem hočem skozi popraviti. Zdaj, če ta mlajša naša, tretji letnik gimnazije, včas malo pozabim, ko se moje trot stari, prišla domov in rekla, blesava šola, neumna, smotana. Ne? Ko pa je bilo, Lucija? Mah, naš razred, razumeš, ker imamo dolge te odmore, pa tukaj zanač malce je v šola. Ne? In smo se odločili, da bomo malce odpovedali in smo kupili toaster pa kettle. In smo se odločili, da smo mi lepo, a veš, toaste pekli med glavnim odmorom, pa čaje kuhali. Ne? Sve, genialna ideja.
veš, ne, proaktivno. In zdaj je prišel Ronat in je rekel, da to ne smemo imeti. Ne. Veš, the gen, ne. In je zdaj proti, in zdaj to ne smemo imeti, ki je to proti šolskim pravilom, halo, se nismo stari 6 let, ne. In tako naprej. Ne. In zdaj se vede, jaz bi lahko šlo, ja, poslušajte, pa tudi naivni ste, pa tudi butasti niste najprej z njim preverili. Halo, ne, valjda moš najprej preveriti, pa veš, da so neke protipožarne, pa počete vi bodo vsi, ne. Lej, mislim, drugič pa prej preverite, ne, kaj veš, kaj sem jaz v gimnazijo hodil. Ma tudi pomislili smo mogli na kaj tazga. Vedno totalno liberalno šolo imate, ne. Pa lej, Lucija, se oboljšno. Zdaj še 2 leti le šole, pa čao, pa še pa si toste pekla in tako naprej. Ne. Če bi to začel nakladati, zgubim jo v 6 sekundah. Kako roke, hvala, whatever, ne. In mi šla, kar mi je rad, ali sam biti zno. Ne, povem, se nekaj to precej frustrirajoče, ne. Ja! In bi verjetno, čeprav razumem, bi radi, da vas tako nekako enakovredno, pa spoštljivo jemljajo, ma ja, enakovredno, ne. On je rekel, me nadal pričal, pa smo rekli, zakaj, a veš, kaj psaj, ne, pa mi je še malo povedal, smo rekel, ja, sprav sam neko razumevanje, neko vzajemnost ste rabili, ja, ne, nič od tega nismo dobili. Globok dihu, nič tega, en globok dihu, pa še malo tega, se pravi, da to res jezija, ne, ja, halo, me mina, da bi sploh še kdaj šla v to šolo, ne, ja, prav malo duše, ne, ker bi res rabila neko osnovno, neko vredno spoštovanje, ja, pa je malo tih, pa leka, no, sej, res je pa tudi, da pa tudi sami nismo vprašali, ne, a veš, so neko, ja, to ste pozabili gotovo, ja, kdej, kdo se bo spomnil, ne, ja, tako da, ja, ne, sej, pač drugič bomo prej vprašati, ne, pa, neč bom pa zdaj pač, ne. In pa je neko rešito najde, brez da bi jaz pamet se vlil, ne, neka hvala, ker sem poslušal. In ješ odšla, srečno, jaz pa tam ganjen, ratel mi je. Saj enkrat se stik z otrokom v hrano, ne, ki se ga bo verjeten spomnil. Torej, kar si nekako kot starši morda želimo, ne, je na nivoju potreb se z našim otrokom povezati, ne. To pomeni, nekako ne izhajati iz tega, kaj je treba, kaj moraš, ker to je pomembno, ker, a veš, ne, ampak izhajam iz tega, kaj je to, kar jaz rabim. Včas rabim kot starš malo miru, včas rabim malo varnosti, rabim eno zagotovilo, da s tabo vse v redu, ker me skrbi. A ne. Rabim spoštovanje, rabim vzajemnost. Veš, ker toliko zelo ne uživam, če jaz skozi pospravljam, ti pa skozi razmetavaš, ne? Eno vzajemnost, lahko je z 90%, a veš, ampak tako nekaj, da se vsi potrudimo, to mi ful veliko pomeni. Ne? Torej, če štartam iz tega prostodušenega zornega kota in ti pomagam, da izraziš in da jaz razumem, ti pa rabo svobodno izbiro, rabaš autonomijo, rabaš spoštovanje, razumljenost, zabavo, opaženost. Ne? In če se lahko na tem nivoju srečava, slišva, kot moja tam mlajša, neka, da gre ven, ne, to je, kaj povedem, 7. razred, recimo, 8. razred, 9 let, 8. razred, gre ven, ne, je kako, Kiruca, kdaj prideš, ne, rekla, ne vem, ok, kdaj najkasnej, ja, odvisen, ok, ampak da je tako, ful najkasnej, ne, ja, ne vem, dobro, recimo, ob 3 zjutraj, ne, ja, ne vem, čaki, ob 3 zjutraj, no, lej, posluši, kaj sem te vprašal, ob 3 zjutraj boš doma, ja, ne vem, ok, kje jo boš do 3 zjutraj, ja ne vem. In počas se meni že začel vret, ne, da bi zdaj kakri, madone, v 11-ih, da se doma in tako naprej. Ne. Hvala Bogu, sem se zadržal, pa sem nekaj, veš, kaj me zdaj, kakorkoli te sprašujem, skozi sprašujem, ne vem. Me zanima, kaj zadi, kaj to, kar res rabiš? Reka, spontanost rabim. Veš, če se je s tabo nekaj zmenem, se ni nujno dom do 3 zjutraj, ampak če se s tabo nekaj zmenem, pa je že duf. To že moram, jaz bi rada bila spontana. Ne. Ok, spontana bla in svobodna, ja, ok. Štekam, spontano, svobodno je zbilo, to je ful velik pomen. Ja, dobro. Viš, mene, jaz sem pa skrb, jaz sem pa strah. Viš, ura je 11, ura je pol noči, strah, brata. Ena zjutraj, grozen. Viš, zakva, zato te imam rad. Ne, ja tep ne zaupam celom svetu. Strah me je. Me bi ful pomagal k neki gotovosti, k neki, nekem zaupanju in tako naprej. Ne? Če bi jaz vedel, kje si, pa če približen, veš, da bi nekako vedel. Ne? A ja, ok, to. Ni da ti mene hočeš foter kontrolirati, zato ker si smotan, pa ne veš, kaj drugega počel v življenju. Strah te je. Zakaj te strah, kaj imaš rad? Aha, to je pa lepo. Z vse nam tam poklicala, SMS in tako naprej. Ne? In so ti naši otroci nam pol skozi javljali po noči. Nismo mi bene hore legali. Spogovarjali smo se. In so nas skozi javljali, tako da potem, ko je moj sin, ki je bil že tako 20 let star, ker se mi je že po domači povedal, fučkal, zdaj kdaj pride damke. In pred 20-ih jun men SMS je pošiljil po noč. Ne. In so me budili SMS ob 2 zjutraj, zdaj smo pa tle, pa gremo ke. Okay. Zdaj smo pa tle, pa gremo ke. Okay. In potem sem jaz
smo spet zbobnali otroke skupaj, smo rekli, ok, lejte. Zdaj, variante je, da, da jaz telefon izklopim čez noč, ampak pol, ne veš, to na urgenci, ki tudi nam slišal, ki mu je tako klicala. Ne. Tako da se lahko zmenimo tako, razne, če nekaj, za vam ful zaupam, a ne, če nekaj ful urgentnega, SMS pošljete, pokličite, če ne bi pa jaz imel rajš telefon prežgan, ne, pa mi ni treba vsega javljati, so rekli, cool. Ne. In vedel sem, javljali sem ne zato, ker morijo in ker bo kazen sledila, če se ne javljali, ampak zato, ker hoče narediti korak proti meni, ker vejo, aha, človeka je strah, a veš, ker rab neko, nek notranji mir in zagotovijo, zato kaj ima rad in to rab, ne veš, da z veselem naredim. Če bi pa rekel, moraš se mi javiti, vsako uro se mi moraš javiti. Ne bom se javila, baterija se je sprazdala, veš, nisem. In tako naprej. Ok, zadnja zadeva. Vzpostavljanje dialoga in sodelovanja. Tri preproste točke, ki jih je izjemno težko v praksi speljati, a ne? Ampak večkrat, ker nam rata tole speljati, bolj bomo ta pozitivni potencial iz tega našega odnosa z otrokom ven potegnili in manj bomo domeli psihoterapevtov zapovedati. Pol, ki bodo odrasli. Prvo je, karkoli se dogaja, sočutno prisluhnem otrokovim občutkom in potrebam. In mu pokažem, kaj sem razumel. Ne rečem, ja, ja, ali pa razumem, razumem, ampak. Marshall Rosenberg, ki je rekel velikrat v angleščini, never put your butt into an angry man's face. But pomeni rit, ne? Pa tudi ampak. Nikdar ampak, ali pa ta zadnje, v ksih tjeznemu človeku dajati, ali pa razburjenemu otroku. Razumem, razumem, ampak. Tudi kako razumem tvoje potrebe, ampak. Dol z mize grejo, moje gre gor. Ne? Ja, razumem, da. Razumem, da. In pa bo on rekel, jo. On pa rekel, ne. Aha, sem narobe razumel, kaj pa? Ne? Torej, razumem, da. S tem se začne otrok mejhen čutiti slišanega, razumljenega, sprejetega. Mejhen. Odpre se morda portal, mejhen, da lahko še jaz kaj povem. Zdaj nekakšni dolgih litanij. Starši pol, saj moja generacija, smo bili deležni, znova in znova pridig, ko so nam starši začeli ponovati, deva, sin moj se vam malo pogovorila in potem se začela pridiga, nekje tam v prvem zasedanju Avna je v Bihaču, potem je nadeval drugo zasedanje Avna je jajce, samopravljanje s temeljni marksizma in tam si, a veš, nekako padal v komo, a ne? Ampak iskreno, ne, posledušno izrazimo svoje potrebe, veš, jaz se pa tako počutim, ker to potrebujem. Majhnim otrokom niti ne bi govoril tako zelo veliko o svojih občutkih, bolj o potrebah. Ker majhnim otrok, te 26, 27 leta, se zelo hitro lahko začne čutiti krivga za moje občutke. In če mi se rekel, ko vidim, da je tvoja soba še vedno razmetana, se počutim zelo žalostnega, ne. Ne, ko bo otrok star 12 let, si jo mislil, ok, foter malo pretirava, ajde, veš, so manji doživljajo, ne. Pri štirih, pri petih, veš, se bo začel čuda krivga, ne. Moj oče je nesrečen zaradi mene in ni to dobra popotnica, ne. Torej, pomagam, da razumeš in potem ga povabim, da skupaj iščeva načine sožitja, ki bodo zadovoljevali potrebe vseh. Ne. Počas, učimo se. Jaz sem se cel življenje se učim dialoga, krucifiks otrok se ga tudi en čas učil. Zadnji slajd, obljubam, zakaj je to tako težko? Ker to zgleda zelo enostaven, krucifiks, tri koraki. To je kot ameriški peročnik. Trije koraki do srečnega življenja. V štiri koraki si pridobite prijatelje. In tako naprej. Torej, zakaj je težko? Zaradi mal globlih razlogov. Prvo, v naših časih, v naši kulturi nas tega ben je učil. Učili so nas razdiralnega jezika premagati, a ne, pod vreči človeka in to avtomatično ven iz nas useka. Druga, sami morda niti ne verjamemo, da je ta somoč možna. Sploh v trenutkih razburjenosti. Ja, to kržišnih nekaj filozofira. Pozitivna psihologija, please. Ne? Veš, realnost je čist drugačna. Ne? Mogoče nijamo čist zaupanje, ne verjamemo. To zaupanje se pol z izkušnjami, pozitivnimi izkušnjami se začne počas razrašča. Tam pri enem petem otroku si že čist kur. Te prve tri malo uničeš, ampak post pa že voliš. Ne? Otroc nam velikrat ne verjamejo, da mislimo resno. Ker nismo edini odrasli v njihovem življenju. So učiteljice, ki rečejo, napište v spis iskreno. Iskreno napište. Ne? In pa to naredijo. In desetletja več najo, in kol neče iskrenega napisali. Ker so samo enkrat padli na to finto. In ne verjamejo, da mislimo resno. Ne? Strah jih je, da jih hočemo manipulirati, prepričati in tako naprej. Zato bodo objem zavračali. Čak. Ne? Torej, in še zadnja zadeva, da je za tole je potrebno transformativno učenje. Transformativno učenje je zelo drugačno od informativnega učenja. Informativno učenje je, ker imamo kozarc, pa noter dajemo tekočino. Torej, jaz nekaj ne vem, ne znam recimo uporabljati računalniškega programa Excel in grem na tečaj.
in tam pridobim informacije, kako se računalniški program Excel uporablja in zdaj znam jaz to uporabljati. To je informativno učenje. Ostal sem enako, kot sem bil prej, samo zdaj imam te informacije. Za pridobivanje komunikacijskih veščin, za transformiranje svojega odnosa do lastnega otroka, predvsem v konfliktnih situacijah, to ni dost. Vsak od nas pozna par ljudi, ki so vso duhovno literaturo na voljo v slovenskem in angleškem jeziku prebrali, ampak se jim nekako ne poznam, kjer. Skregani so čisto vsemi. Tako da, veš, kaj čakaš, da se bo to veliko razsvetljenje duhovno zgodilo, pa nekako se krne. Ker zato ni dovolj informativno, transformativno učenje potrebno in to je, da se jaz kot učenec spremenim, jaz se transformiram. In starševstvo je predvsem, kako jaz razumem, delo na sebi. Ne toliko na otroku, šrafam otroka, veš, rokave zavihal, pa te bomo mi pošrafal, boš ti že v redu. Ne, to sebe. Jaz na sebi delam. Delam na sebi, osebna rast. Torej, transformiram svoje vzorce, avtomatizme, ki iz mene ven tavčejo. Transformiram, začel razmišljam, ženo sedi v obkozarcu, ko so otroci pospali in si mislili, ko za enega vraga mi to narobe delava. Mislim, vsak dan je totalna kataklizma prinesla. Špinača je po tleh otroc v obupu jočejo. Kje ga mi dva serjeva, matra, so serjeva, jaz skozi režijo. In se moje fajn in prepevajo. Torej, delava na sebi. Neko, ker, kva so tako za ene škartne otroke. Tako da, evo, transformativno učenje je tisto, kar po mojem definira starševstvo in predvidevam, da tudi vsaj tisti, ki ste bili ki so se prebili skozi vsa ta predavanja, definira to pozitivno psihologijo, ki jo dejansko delamo na svojih notranjih močeh, transformiramo jih in prehajamo stik s tistim iskrenim, resničnim v nas in vzpostavljamo stik drug z drugim na eni taki malo bolj prostodušni, iskreni, neposredni ravni. Tako, to je več manj to, kar sem jaz me vam zapovedati. Vkolikor vas želi, to je zdaj malo EPP, vkolikor vas zanima, se s temi stvarmi malo več okvarjati, praktični priročnik s soprogo napisala na naših bolečih, mučnih izkušnjah, si lahko to kupite ali pa greste v knjižnico iskati, pa vas cene pride. Sicer pa najlepša hvala.